Nocoj, kaj dogaja, pa gostimo eno najvidnejših predstavnic mlade generacije slovenskih ilustratorjev, najmlajšo članico dinastije Stupica. Dame in gospodje, z nami je Hana Stupica. Dobro večer. Dobro večer. Živjo. Čao, Hana. Živjo. Ti si ilustratorka, ne? In ilustratorji ste tisti, ki otrokom ponudite ene prve podobe. Tudi stvari, takih stvari, ki jih mogoče ne poznajo. A je to kakšna odgovornost velika, a je to neka moč, ker veš pa, ne, da boš vplivala še na generacije otrok s svojimi podobami, recimo? Je odgovornost v bistvu zelo velika, predvsem, da jim nekako serviramo kvalitetne podobe. A ne? To se mi zdi najbolj taka stvar, ki je pomembna. In da jih učimo v bistvu tudi v neki lepoti. A ne? Tudi, recimo pri moji babici Marlenki Stupice je to zelo dobro vidno, a ne? Ko generacije zaznamovala. A ne? Ona si tega sploh predstavljala. Ni, a ne? In potem je nekako v bistvu v današnji dobi, ki je tudi pač internetna videla, ne? Že sam ta, da sem jaz objavila na svoji strani, na socialnih medijih neko njeno ilustracijo ali pa samo njene roke, ki podpisujejo neko tis, so ljudje znorela. Ne? In pač se mi zdi, da poleg vseh lepih sporočil, ki sem jih pol prebrala, a ne, ne je to čisto šokirala. Ne? Tako da nekako ona vedno govorila, da se ustvarja zase. A ne? Tudi jaz ustvarjam zase. Moja mama je tudi ustvarjala zase. A ne? Ampak zraven pa v bistvu daje svetu, a ne, predvsem mlajšim generacijam lepoto, a ne, pa tudi starejšim pravličnost. Tako da imamo odgovornost vsi ilustratorji. No. Zelo pa rada rišeš zajce. Kako to? Mislim, kaj, si iz Ljubljane? Sem iz Ljubljane, ja. Greš kaj na podeželje potem, gledaš zajce v naravi ali, kot si rekla, na internet greš, pogledaš kašene zajce in ja, dobiš tudi, inspiracijo? Tudi. Je pa tako, da v bistvu, jaz sem si vedno kot otrok želela zajčka. Aha, ne, in sem ga tudi dobila. Okay. Pa si ga hitro narisala. Ja, takrat so, iz princes sem prišla na zajce v bistvu, a ne, nekak, in je ratala v bistvu taka, moj v bistvu model nekak. Ne, in, kaj pa vem, ne, zakaj je ta fascinacija zajci. Potem sem itak čez velik let zvedla, da je tudi moja mama sebe risala kot rjavega zajca, ne, še tako, ki je imela farfrusije, pač ga isto skozi farfrujem narisala in ga risala, ne vem, v dedovski cerko ali pa tako najdeš kakšne take risbice okoli po hiši. Ampak, kaj pa vem, potem, ko sem jo imela, potem sem jih reševala oziroma pomagala društvu, ki je skrbelo za kunce, a ne. Tako da nekako, zdaj nazadnje sem tudi imela eno Mojro in je bila tudi taka, tudi zelo fajn model, tudi karakter, ne, ker ponovati predstavljaš, da zajec nima karakterja oziroma kunca, ne, tako da. Kakšen karakter? Ja. Ona je imela, je tako, je bila kot pol kuža dobesedno, hodila za tabo, velika je bila, 6,5 kg. Mesela je bila nemški lisec, taka črno-bela, res taka super, ogromna ušesa. In res je bila lušna, ne, tu zahtevala, zelo socialna, tako da. Super zajec. Super zajec, ja. Mogoče nov karakter. Super zajec. Kaj rišeš ilustracije, imaš kakšno otroško kritiko, kaj jim pokažeš te svoje slike, da te mogoče malo usmerijo? A vidijo otroci stvari drugače kot odrasli? Mislim, iskreni so, ne? Ja, iskreni so zelo. Ne. V bistvu, včasih je bila moj kritik babica, pa nisem hotela stvari kazati, sam jo zelo zanimali. Zdaj je to moj fond, ker itak pač pridem pa kdaj kaj vprašam, a ne, sem moj arhitekt in potem je to pač, ima drugo predstavo, a ne, glede otrok pa, mislim, nimam jih, a ne, moja sestra zdaj tudi že starejša 15 let in je tudi to več ne zanima, a ne, tako da, ja, pač to je zdaj že čisti, mislim, nepotrebno, a ne, ampak je pa rekla recimo, da zdaj nekaj, kar sem nazadnje naredila, je pa najlepš, kar sem naredila do zdaj, recimo, tako da, to si nekako štejem v čas, da je to rekel. Ja, kar kompliment od 15-letnika. Radi spremljajo tvoje delo, ne, in so ponosni. Ja. Obstaja kakšna zgodba, ki si jo pa res želiš ilustrirati? Ja, enkrat si želim v bistvu Lepotico in zver. Okay. Ja, je mogoče zanimiv izbor. Predvsem zato, ker sem, moja mama si vedno delala zapiske ob svojem delu, da je recimo kaj narisala na dan, pa kaj mora v nekom dnev, kot nek dnevnik je vodila in na koncu v bistvu že imela zapiske za Lepotico in zvera, ne, potem je pa že umrla. Tako da to v bistvu neka zgodba, ki nekako tudi, pa še ta Disneyjeva Lepotica in zver, mene je kot otroka, sem v kinu jokala,
ker sem hotela zver nazaj na mesto onega princa. Ne, Kdo pa hoče še princa? Ja, je pač tisti je bil preveč, je bil kičas. No, tako ja. Da, se strinjam. In nekak ne vem, zakaj me ta zgodba tako fascinira. No. Ja, vse je res lepa. Nisi pa sam ilustratorka, delaš tudi druge stvari. Oblikuješ plakate, razglednice, rolke. Ja. Te vlečeš še v kakšen drug žanr, recimo strip? Za strip po moje nimam potrpljenja. Mislim, predvsem ta... Zanimiv, kaj si toliko zdeta, kaj delaš toliko zdeta, ampak za strip. Je, mogoče to res hecam slišati iz mojih ust, ampak gre za to, da v bistvu... jaz se hitro naveličam podobe in se mi zdi, da bi jaz mogla že slikanica, recimo, konstantno probam obračati a ne, stvari, tako da strip po moje, da ne bo. No. Sem risala kdaj take kratke za Cici do, recimo, ampak drugače pa verjetno ne bom nikoli. Hana, najlepša hvala za obisk v studiju in veliko ustvarjalne energije ti želimo še naprej. Hvala. Hvala tebi. Hvala. Najboljši je žuren, najboljši je vibe, ko greš na naš kanal in klikneš subscribe, ne štimaš na play in na kauce počaš, gledaš jih lahko, kadar hočeš, bla.